na poziv, ki sem ga posredoval v imenu takrat že lahko rečem 9 strank, da predsednik republike razveljavi odlok o razpisu volitev, sem ga dodatno pozval še po elektronski pošti za pogovor in ker ni bilo odziva niti na pošto za pogovor, sem se odločil, da danes skupaj s predstavniki ostalih strank vendarle pridemo pred vrata predsednika Republike Slovenije in ga povprašamo tudi neposredno, ali nas bo sprejel ali ne. Kajti vendarle gre za dejstvo, da v Sloveniji potekajo neenakopravne in nesvobodne volitve, kar zagotovo je vprašanje, s katerimi se mora predsednik republike kot tisti, ki razpisuje volitve, neposredno soočiti in seveda tudi sprejeti konkretno odločitev. 20 minut pred današnjo tiskovno konferenco, ker vas seznanjam o tem, sem prejel obvestilo iz predsednika urada in po elektronski pošti, in ko sem tudi odprl elektronsko pošto, ugotavljam, da predsednik republike pravzaprav izpostavlja neparlamentarne stranke kot tiste, kolikor bi se uprl na naše argumente za neustavnost zakona o volitvah v državni zbor in zakona o radioteleviziji Slovenija, ki dejansko onemogočata enakopravno in enakovredno predstavitev državljankam in državljanom, nas izpostavlja kot politične stranke, za katere bi se lahko razumelo, da je ravnal nepristransko, ukolikor nas bi sprejel na pogovor. To je izjemno zaskrbljujoč, lahko rečem tudi ponižujoč odgovor, zaradi tega, ker so pravzaprav prizadete državljanke in državljani, volivke in volivci, ker ne morejo dobiti pravih informacij o tem, kaj dejansko želimo predstaviti v svojih programih in katere spremembe želimo uveljaviti neparlamentarne stranke. Zato lahko sklepam, da poskuša predsednik republike zaščititi pravzaprav samega sebe, kajti tudi volitve predsednika republike potekajo v skladu z zakonom, ki ima prav identične rešitve kot zakon o volitvah v državni zbor. Tudi tam je neenakopraven pristop, lahko kandidiraš za kandidata za predsednika republike s podpisi 10 poslancev ali pa s podpisi volivk in volivcev. In očitno predsednik republike ščiti pravzaprav tudi svojo izvolitev, ne želi pa zaščititi volilne pravice in temeljne človekove pravice državljank in državljanov, kar nas seveda izjemno skrbi, kajti vendar njegova izrecna pristojnost je, da razpiše volitve in lahko tudi prekliče te volitve. To mu zagotovo daje tudi funkcija, ker je najvišji predstavnik v Republiki Sloveniji, izvoljen neposredno, in nad njim je pravzaprav samo ljudstvo. Žal tega očitno ne zmore ali ne zna udejanjiti. Kaj boste torej danes storili, če pravite, da ste prejeli njegov odgovor? Torej, iz odgovora je razvidno, da seveda ne bo razveljaval tega odloka in da nas ne bo niti sprejel na pogovor. Moram priznati, da sem izjemno razočaran nad takšnim stališčem, kajti od predsednika sem pričakoval vsaj pogovor, da mu predstavimo argumente, in pozneje tudi njemu zagotavljam veliko lažje odločitev, kako bo ravnal pri odloku, in edino pravilno bi bilo, da razveljavi volitve, kajti postopki že potekajo tudi pred Evropskim sodiščem za človekove pravice v Strasbourgu in tudi nekateri drugi postopki bodo še sproženi na evropskem nivoju. In ali je res potrebno, da zopet Evropsko sodišče odloči o tem, tako kot je praktično že v 97% primerov, ki prihajajo iz Slovenije na Evropsko sodišče, ugotovilo, da pravzaprav imamo pritožniki prav. Torej, moramo biti zaskrbljeni nad delovanjem Ustavnega sodišča, moramo biti zaskrbljeni nad delovanjem predsednika republike in ne nazadnje, tudi nobena parlamentarna stranka se ni odzvala na našo pobudo, ker smo tudi njih obvestili o teh neustavnostih. Tako da, kako lahko zaupajo ljudje takšnim vejam oblastem od predsednika republike do tudi državnega zbora in državnega sveta, ki je obveščen o tem, ko se ne upoštevajo opozorila za kršenje temeljnih človekovih pravic. Kako bo lahko posameznik pričakoval, da ga bo kdorkoli od teh inštitucij tudi zaščitil? Tako da bomo zagotovo nadaljevali te postopke in pripeljali v Sloveniji postopke tako daleč, da bodo lahko državljanke in državljani volili na enakopravnih in svobodnih volitvah,
vse stranke, seveda pod enakimi pogoji, ki bojo na teh volitvah tudi sodelovali. Pa še to, kako potekajo postopki pred ustavnim sodiščem? Iz ustavnega sodišča nismo dobili odgovora, čeprav smo zahtevali prednostno obravnavo in tudi zahtevali od ustavnega sodišča, da pove, kakšni kriteriji so potrebni, da se izpeljejo poštene, enakovredne volitve v Sloveniji. Ustavno sodišče do sedaj tega odgovora še ni posredovalo, rok se pa pravzaprav izteka, če lahko rečemo, glede na volilno kampanjo, z jutrišnjim dnem. Želi mogoče še kdo od ostalih? Menim koordinacije. Povedal bi sam nekaj. To ni prvič taka drža predsednika države. Tukaj smo bili že večkrat in vedno je samo z pritiskom kakšno izjavo dal, ni pa nič naredil. To, kar on zdaj počne, je zaščita oligarhičnega sistema in pravzaprav hermetična zaprtost parlamenta, kakršen je. Zato smo vsi, ki smo ne samo neparlamentarni, tudi civilne iniciative, ki bi tudi lahko kandidirale, pa ne morejo, glede na tako ureditev, prizadeti. In pozivamo predsednika države. Ne verjamem, da bo on to zdaj razveljavil, ampak da razglasi ta parlament, ki bo zdaj izvoljen, za začasni konstitutivni element za obnovo demokracije. To zahtevamo in to je zahtevalo tudi ustavno sodišče v odločbi, ki sem jo jaz dobil takrat, ko je bila razveljavljena referendumska prvič referendum. In ne smemo se zdaj, rekel, uspavati, delati moramo naprej in skozi parlament, ki bo konstituiran, verjamem, da bo, ker se nič ne zgodi, skušati vplivati na tiste, ki bojo v parlament prišli, da začnejo upoštevati glas tistih, ki so zunaj. Kajti teh, ki so zunaj, je mnogo, mnogo več kot tisti, ki so znotraj. In tisti imajo privilegije, mi smo pa na ulici in naš glas se ne sliši. Tudi po medijskem kriteriju smo pravzaprav diskriminirani. Tudi mediji delate iste napake, kot jih dela predsednik. Pa ne se sklicevati na zakonodajo. Zakonodaja omogoča, da delujete enakopravno, ne predpisuje pa tega in ne sklicujte se na zakone, ki so narejeni tako, da ščitijo oligarhijo. In konec oligarhije, začetek demokracije. To je naš poziv. Še jaz v imenu koordinacije neparlamentarnih strank in list. Ta koordinacija je bila ustanovljena že leta 1991, kot takratni poslanec sem jo ustanovil. Opozarjamo predsednika republike in vse tudi parlamentarce na dve stvari. Prvič, pravila igre, ki so določena za vse, veljajo za vseh 87 strank, ne samo za 7 strank. In ne more 7 strank določati pravila igre, ki veljajo za vse. In je nevzdržno, da predsednik republike ne sliši našega glasu, nas noče niti povabiti. Kot da imamo dvorazredne stranke, tiste, ki so parlamente in tiste, ki ne. Žal pravila veljajo za vse. Nas bi morali tudi poslušati. In drugo, ne zavedamo se na varnost in tudi gospod predsednik, da bo zelo možno prišlo do razveljavitve teh volitev na Evropskem sodišču. To mnenje zastopa tudi gospod Jurij Toplak, eden največjih ekspertov za to področje, ki je doktoriral iz volilne zakonodaje v Ameriki. Opozarja, da to izločenje, ki se je zgodilo zdaj z volilnim listam, pravzaprav vpliva na celotno listo. Ne bo samo dovolj, da se bojo eventualno ponovile volitve v neki volilni enoti. Stranka, ki je bila izločena, je prizadeta v celoti. Ne gre za to, ali je Državna volilna komisija imela prav pri izločanju. Jaz se celo v nekem smislu strinjam. Vendar bi morala dati možnost popravka. Tukaj je bila glavna napaka. Državna volilna komisija bi morala dati možnost popravka. Izločanje celotne volilne enote iz postopka je pa nekorektno in kršitev človekovih pravic do vseh ostalih kandidatov iz liste, naprimer 6 ali 7, ki so bili nehote prizadeti v tej sferi in ni bila njihova krivda. Tak način, ki ga je obrala volilna komisija, da je to rekla, da to so vsebinski razlogi, neki so formalni, ne vzdrži resne presoje in ta ukrep je bil skrajno nesorazmeren.
Mi bomo v kratkem še enkrat sklicali to koordinacijo neparlamentarnih strank, tudi zaradi drugih stvari, torej neenakopravnosti v kampanji, ki se nanaša tudi na finance. Posamezna lista zapravi, rečemo 70 evrov, 100 evrov, pa do 700 tisoč evrov, ki jih velike stranke porabljajo. V tej smeri bomo šli, da bomo predlagali v večjo stopnjo podržavljanja volilnih postopkov. Sem bil mogoče malo dolg, hvala. Še eno izjavo bi dodal, da 83% slovenskih državljanov meni, da demokracija v Sloveniji ni ustrezno rešena, da se mora popraviti in to čim prej. In še najbolj pomembna stvar pa se mi zdi to, da gospod Weber, bivši predsednik državnega zbora, je doživel takšno zaničevanje se strani predsednika države, da se niti z njim ne želi sestati. To je, in še sedanji poslanec, to presega vse normalna, etična in kakršnakoli merila o človeških odnosih nasploh. Hvala lepa. Sam en stavek zopet za koordinacijo. Rad bi samo omenil, mediji ste tisti, ki zdaj zbezejte Pahorja ven in vse te ključne ljudi, ki razmišljajo o našem volilnem sistemu, tudi povabite kakšnega ustavnega sodnika, da se javno sooči z argumenti in protiargumenti in seveda z predstavniki tukajle. Povedal bi pa še, da je gospod Ferjan vložil nekaj podobnega in bi bilo prav, da pove tudi par stavkov on. Dober dan, moje ime je Gašper Ferjan. Nastopam kot kandidat na listi novinarja Bojana Požarja in sem samostojno vložil tudi ustavno pobudo za oceno ustavnosti zakona o volitvah v državni zbor. Ta sporni 43. člen je problematičen za celotno državno ureditev, to se pravi za vse stranke, ki nastopajo in ki so izločene tudi iz parlamenta. In jaz bi rad pokazal vsem ta ugotovitveni sklep Državne volilne komisije, ki je ugotovil, da 7 strank oziroma 7 list kandidatov sme vstopiti kot resni kandidati brez kakršnekoli ljudske podpore. Na podlagi moje primerjalno-pravne analize tega ni nikjer v zahodnih demokracijah, niti v Zveznih državah Amerike ni takih pogojev, da bi lahko prejšnji poslanci, to se pravi nekdo, ki je razpuščen uradno, v tem času, ki je predpisan za zbiranje ljudske podpore, sam nadomestil podpis volivcev, recimo podpis volivcev v naši zakonodaji velja 266 podpisov vseh drugih. Medtem ko temelji demokracije pravijo, da smo vsi moralno enaki, to se pravi, da vsak človek ima en glas, ki ga nameni enemu zaupniku. To, kar se je pa na teh volitvah zgodilo, da so nekateri na 2 stolčkih, to pomeni pa kršitev tega načela, da se da glas enemu kandidatu, ker recimo vse te stranke, SMC, Desus, stranka Alenke Bratušek in Bojana Dobovška v resnici stojijo na 2 stolčkih. To se pravi, oni niso nikoli vprašali svojih volivcev, ali se strinjajo s tem, da glasujejo še za drugega kandidata. In če bi to vprašali, bi tudi vsak razumen človek jih vprašal po zdravi pameti, ker se ve, da se sme glasovati le za enega kandidata, ne pa za več. In to je, taka odstop od enih demokratičnih norm, da je potrebno, ne glede na to, da smo naša lista je bila potrjena brez napak. Ampak jaz sem za to, da se dovoli ljudem, kot so v ozadju, da nastopijo na volitvah, ker imajo ljudsko podporo. Kaznuje pa tiste, ki nimajo ljudske podpore. In iz teh strank ne vemo, kdo ima ljudsko podporo in kdo ne, ker tega preprosto niso preverili. Nihče ni tega preverjal. Mi ne vemo, ali so to vse resne stranke ali ne. In zato jaz menim, da je skrajni čas, da se ta politika zresni in da se prične vse enako obravnavati. Nedopustno se mi zdi, da recimo dvojna kandidatura
SD-ja ostane nekaznovana. To pomeni, da se nekako tako razlaga črkobralsko zakone, da nekateri imajo korist od take razlage, drugi pa škodo, ki niso nič krivi. In mislim, da je temu treba reči bob in postaviti temelje te države na demokratičnih temeljih, kot veleva ustava v 3. členu in dopustiti glas vsem tistim iz ustavnega sodišča, zunanjim strokovnjakom in vsem, ki si upamo na glas povedati, da to je nepravičnost, je krivično obravnavanje strank in se je potrebno v politiki prizadevati za pravičnost. Mislim, da bi moralo tukaj biti 100 ljudi ali pa 1000 ljudi, ki nas podpirajo, in verjamem tudi, da v srcu in v glavi so z nami. Toliko. Da. Samo še eno izjavo. Leta 1990 ko so bile prve tako imenovane demokratične volitve, je bilo enakopravno obravnavano vsaka lista in vsi so dobili celo štartni kapital za to, da so lahko enakopravno in enakovredno vstopili v volilno kampanjo. Kaj bi bilo, če bi bile takrat kršene te temeljne človekove pravice, da ne bi dobili podporo? Mislim, da tudi Sloveniji ne bi bilo. In ne se vprašajo vsi tisti, ki danes sedijo v parlamentu, ki so ves ta čas sedeli, kako bi bilo, če bi njih tako degradirali, kot danes degradirajo večino državljanov. Takrat smo lahko zbirali podpore na ulici, tako kot v večini demokratičnih držav. Danes to ni mogoče. Pomeni, da če danes je uveljavljen ta zakon, pomeni, da niso bile volitve nelegitimne, ne legalne leta 1990. Jaz bi sam dodal, predsednik države ne razume svoje vloge. On je varuh demokracije, ne varuh oligarhije. In mi, ki smo na cesti, smo tisti, ki smo prikrajšani, ne bomo odnehali. Hvala lepa. Samo še nekaj bi dodal. Meni se zdi nedopustno, da se vse to dogaja tako na pravnem področju, kot na medijskem. Medijsko sem bil jaz konkretno v območju, kjer kandidiram, Idrijsko-Cerkljanska regija, samo zaradi vprašanja, zakaj določena tema ni del javnih medijev. To se pravi, zakaj recimo eno podeljeno posojilo lokalnemu gospodarstveniku ni del javne tematike, v celoti cenzuriran. In večina mojih volivcev še danes ne ve za to. In to je realnost. Zato ste odgovorni tudi mediji, zato smo odgovorni pravniki in prav je, da ta skupina dobi glas v medijih in da se stvari premaknejo na bolje. Hvala. Hvala lepa vam. Nisi na listi,